Bi mogel začeti s tem. 100% merino wool. To je prvo pravilo, stari. Začni z najboljšim zmeri. Stvar 2. Godler. Je to videl? Gle, ti si že skoraj začel snemati, ne? Tako kot Tomič. Kaj začne snemati podcast. Mamo. Godler, kva si samo prinesel? Nagrado, žaromet. To, kar ti nis dubil. To je lahko pisal Jože Robežnik. Ampak piše, kvaliteta je na prvem mestu. Za koga? Mislim, ti ne veš, da oni morajo razporediti tok in tok teh nagrad. Pač na različne televizije oziroma najboljšemu ponudniku. Tega ti ni noben bojdo. To pove vse v tem, koliko RTV ceni tebe. A ja, zelo, da mi niso plačali. Ja. Čeprav veš, kaj ti mi rekel. Moj cel life. Ja. Slalom med nagradami pa pohvalami. Puste me delati. To je bilo narejeno po slogu Oskarjev, kjer, ko je podelitev, se ne ve, kdo dobi. In ga sprot eden. Tako, pred prostoru je ena starejša gospa to gravirala, ki je bila pod strahotnim pritiskom in stresom. Ker so vsi drl k njej, tudi tisti, ki niso kipca dobili. Ej, a mi lahko še... Ja. Pač ona je to tam uživo, razumeš, med hlapi, po cen pijače in tako. Če, me se zdi lepo. A, pa se mi to šlo. Ne. Glej, Jože, človek se mora sprijazniti s tem, da pač nismo vsi poslani v ta live, da naredimo spremembe, da naredimo nekaj, kar bo spremenilo svet na boljši. Eni smo zato, da rečemo v kamero in zdaj pa čas za naslednji video, ko si misliš v tem pižama. Kaj je fajn, jaz imam rad videe. Čak, hočeš reči, da ti spreminjaš svet za ta teden? Nisem tega rekel, ampak gledam. Vigen, pa kaj gledaš? Hvala, da ga gledam, če ugaja. Zmeri te pohvalim. Pa imaš kakšen intervju sploh? Zdaj sem te pohvalil na radijskem intervju, sem rekel, če je pa kdo, je pa jo. Čeprav ne, tako mi rekel, hvala, ko sem je povabil to oddajo. Ker, ko sem gledal prvo epizodo, ki je že skoraj viralna, 1700 gledal, sem rekel, to je pa treba popraviti. Dimi boj, a se je življenje kaj spremenilo od... Ja. Kaj vse se je spremenil, Godler? Kaj vse se je spremenil? Od nagrade. Ratingi so šli gor. Ratingi? Ne, sej, nisem ti videl, da si bil nadrkan, ker nisi dubil. To je moj telefon, stari. Kakr? Stare? A ja? Ja, veš kaj, z Godlerjem snema drugi del. Prav, ajde. Njem se pa live spremenil po prvem delu, ne, stvari. Poslušal sem vajno glave. Pravilno, in si, ne glave. Pozvalnica. Pozvalnica, to je, office. Sem slišal, da si ukinul smartfon. Ja. Zdaj imam Nokio. Nokio in zakva imaš navaden glup telefon? Dost imam teh notifikation, pa tega ono, Jure, ha ha. Prej so te hotel. A, Jure, ha ha, koliko si zabaven. Ma ja. Kaj? Od James Bonda. James Bonda pullover. Ja. Iz Goldfingerja, Sean Connery. Dopoldne sem ni tako pisarni, vidim Facebook, te ostale, Snapchata pa nimam več, ker je dosti golote. Ja, tako, hočem več od life-a, več kvalitete. Ja. Kamera je pa za nič, ali je dobra? Mar si kdo reče, iPhone, GPS, internet browser, Steve Jobs je rekel, telefon, fotoaparat. Ne, hvala. Telefon, hvala lepa. GPS, ne rabim. Fotoaparat, gremo slikati, vzem fotoaparat. Preživimo čas skupaj, lepo, ne pa vse v enem, veš. Rad cool živim, rahlo analogo, rahlo digitalno, nekje v sredini. Kaj se je dogajalo danes v parlamentu? Ne vem, pejo v trafiku po delo, štekaš. Vse ti imaš to dobro, kako imaš followerjev? Zdaj jih manj kot eno. Ne, ni... Mislim, 1500. 1500, koliko imam jaz, sam da vidim, spomnim, nekaj... Veš kaj, ne gledam več... Ja, aha, ti bom pomagal, čaki. Spomnim, sam da vidim, je kot... Šest, au, au, tako te zraslo. Dej mi povej, a je bilo na RTV-ju? Kaj boljš, kot je zdaj na komercialni televiziji? Pismo, zanimivo vprašanje. Prid bliži naprej, kaj fuši oka večja. Zanimivo vprašanje, ne? Nimaš najbolj občutka za kamero, ne?
Ja, zdaj mi čist nič ne manjka. Ta ekipa, ki delamo to oddajo, smo zelo prepuščeni sami sebi. A veš, zdaj je pa drugače, zdaj je več vsebine, več inputa, več... Ne, da ti je... To bo noter. Kaj? To bo noter. Valjda je RTV večji, RTV ima fundus, tudi je s 6, 7 kamerami. Sve sam infrastrukturo si mi dal. Ti si RTV-ovc zdaj, mislim, ti zdaj bezdaš na vame, češ pogledati, da včas je bil, kako je nehvaležen. Še dobro, da smo mi pa naš vikend paket. A miš bo to na Diabalovom video, bi mogel začeti s tem. To je prvo pravilo, stari, začni z najboljšim zmeri. Pravilo je, začni z najboljšim. Ne? Ja, ok, kakorkoli že, subscribe, naročite se za kanal, na YouTube kanal, okay, youtube.com, poševnica, Joco Hud. Spodaj napište, zakaj vam je ta epizoda manj všeč kot prejšnja in... Koga bi rajši videl kot Godlerja na tem mestu? Zakaj nam je ta epizoda bolj všeč kot prejšnja? Ja, dej, vrš kost. Dej, vrš celo vrečo kosti. Dej, vrš. Krdo. Kaj je to zdaj naroža? Že ne vem. Link na žaromete. Mislim, da ni več trenil. A ni, za žaropine. To je to, žarometi. To je bil Jure Godler. Ok, dejmo preferirati. Dejmo preferirati bogato vsebino z... Ful bližji mogu prijeti, če bi hvala to kakršen koli efekt. Ne, ampak se ti res nikoli nisem imel najbolj feelinga za... Kamer, to je to over and out. Ja.